Po dobrem letu vladavine vlade Alenke Bratušek je položaj državljank in državljanov, zlasti pa mlade populacije, čedalje bolj zaskrbljujoč in nevzdržen. To v številkah pomeni preko 130 tisoč brezposelnih, več kot 80 tisoč delovnih mest manj v gospodarstvu, medtem ko na drugi strani pa se je v javnem sektorju povečalo število delovnih mest za 2500. Predvsem pa je skrb vzbujajoče dejstvo, da se je brezposelnost mladih povzpela nad 30%. Potem v letu 2012 je bruto domači proizvod oziroma javni dolg v BDP-ju znašal 54%. Po dobrem letu pa znaša enormnih 75,4% bruto domačega proizvoda. Predvsem pa je pomembno oziroma žalostno to, da ves ta denar, s katerim se zadolžujemo oziroma ki ga pridobimo, porabimo izključno za refinanciranje dolga, plačevanje tekočih obresti in ohranjanje socialnega miru. Vlada Alenke Bratušek je po dobrem letu delovanja oziroma nedelovanja dokazala, da je zadolževanje pravzaprav edina stvar, v kateri ni kos. Nihče. Medtem ko zmanjšanje odhodkov državnega proračuna, varčevanje, to so stvari, ki vladi ne grejo. Prav tako je pri spodbujanju gospodarstva in pa ustvarjanju, kreiranju novih delovnih mest ostalo samo pri lepih, vendar žal praznih besedah. Je pa vlada Alenke Bratušek po drugi strani veliko pripomogla k ustvarjanju težkega trga dela oziroma nefleksibilnega, k dušitvi gospodarstva, predvsem z bogato paleto številnih davkov, tako povečanjem davka na dodano vrednost, potem poseganje na področje dohodnine, poseganje na obdavčitev pravnih oseb in pa v zadnjih mesecih izjemno aktualen famozni davek na nepremičnine, ki najverjetneje še bo dvignil kar nekaj prahu. Vse skupaj je dokaz, da strukturnih ukrepov ni. Vlada namreč v vsem svojem delovanju ni pripravila niti enega samega strukturnega ukrepa, ene same korenite reforme. Seveda, nekatere poteze so bile, ki so bile pripravljene še od pretekle vlade Janeza Janše, s katerimi se je premijerka bohotila v Bruslju in reševala svojo pozicijo. Sedaj pa, ko je čas, oziroma je sedaj že bil čas, da bi reforme zaživele, da bi zagledale luč, da bi bile implementirane, pa nekako stagnirajo ali pa so navidezno izgubljene. Seveda, tukaj se je smiselno dotakniti tudi proračuna za leto 2014 in 2015, za katerega smo v Slovenski demokratski mladini večkrat upozorili, da je slab, predvsem pa nerealen. Naše trditve potrjuje preprosto dejstvo, da je vlada Alenke Bratušek v dobrih dveh mesecih porabila skoraj polovico predvidenega primanjkljaja za te dve prihajajoče leti oziroma tekoče in pa prihodnje leto. Konkretno to pomeni, da je od milijarde, ki jo je vlada predvidela kot primanjkljaj v
proračuna za 2014 in 2015 v dveh mesecih porabila 485 milijonov evrov. Žalostno je, pa tudi zaskrbljujoče, da predsednica vlade ocenjuje stresne teste našega bančnega sistema, ki so pokazali na 5-milijardno luknjo za uspeh. Tako kot je tudi to verjetno močno povezano s tako imenovano ideologijo demokratičnega socializma, ki ste mi prav na teh postavkah zadrževanja, s katerim pa se ne bo zadolžilo le nas in naše generacije, temveč tudi potomce. Koliko let v prihodnost, težko rečemo, vendar smo na zelo, zelo hitrem tempu in pa eksponentni rasti dolga. Po besedah predsednice vlade naj bi bili prav mladi tisti, ki smo ena izmed glavnih prioritet tudi nove koalicijske pogodbe trenutne vlade. Vendar besede govorijo eno, dejanja pa jasno kažejo nekaj povsem drugega. Izjemno aktualna zadeva v zadnjih tednih je zagotovo nadejan premik Urada za mladino Republike Slovenije iz ministrstva, torej MIZŠ-ja, pod kabinet vlade Republike Slovenije. Potrebno je povedati, da je mladinski sektor v sklopu sveta vlade Republike Slovenije za mladino po dolgem času nastopil enotno, složno, skupno. Sedaj pa je predsednica vlade z pobudo, da se mladinski sektor odloči in izbere eno osebo, ki bo znotraj celotnega mladinskega sektora, torej izmed vseh organizacij, ki sestavljajo mladinski sektor, izbrala osebo, eno osebo, ki bo potem vodil tega urada. Dejstvo pa je, da je predsednica vlade odgovorna za imenovanje te osebe, torej sekretarja v kabinet, na svojem kabinetu in prelaganje tega na mladinski sektor in iskanje tega dogovora, ki je morda teoretično izvedljiv v praksi, pa skoraj da nemogoč, samo preusmerjanje pozornosti iz pravih problemov, kot so štipendije, brezposelnost oziroma iskanje novih delovnih mest za mlade, predvsem pa izboljšanje pogojev izobraževalne poti in pa predvsem tega prenosa oziroma vključitve mladih, ki bodo dovolj kompetentni za prvo zaposlitev in pa potem nadaljne konkurenčno delovanje na trgu delovne sile. Predvsem doma, pa seveda tudi v tujini oziroma mednarodno gledano seveda. Ampak očitno cilj te poteze je bil namenjen oziroma je bil uspešen, kajti namesto, da bi se pogovarjali o nacionalnem programu za mladino, za mladinski sektor in pa strategijah ter potezah, reformah, ukrepih, se pogovarjamo ravno o problematiki, ki sem jo predstavil. Torej gre za preusmerjanje pozornosti in pa nezmožnostjo spopadanja vlade Alenke Bratušek s dejanskimi problemi. Naj za konec, kot že nič kolikokrat, celotno vladno koalicijo na čelu s predsednico vlade magistro Alenko Bratušek apeliram na njih, da premislijo o svojih dejanjih in vendarle začnejo delovati v dobrobit Slovencev in Slovenk, v dobro države, mladih, torej prihodnosti, kajti v zadolževanju in ohranjanju socialnega miru na račun dolgoročnega zadolževanja se ne bo zgodilo nič, samo še
globlje bomo padli v ta začaran krog. Torej, upam, da bodo prihodnji meseci vendarle prinesli neke rešitve, čeprav je optimizem po analizi dosedanjega dela vlade težko ohraniti. Skratka, mladi potrebujemo nova delovna mesta, potrebujemo konkurenčen šolski sistem in pa spodbude ter priložnosti, ki bodo mladim omogočile, da razvijajo svoj potencial.